lahko povedaš, kam gremo. Presenečenje. Presenečenje? Presenečenje. Ajde, presenečenje. Zastava je na mik. Pa ni Triglav. Take podvige. To se bomo enkrat spustili. Jure, kako se kaj počutiš? Ko Slovenci. Nahajamo na Kozicah, geografska širina je 2,6. Kaj ti ja znaš? Aj, ne znam. Kaj smo prišli sami? Postavi zastavo za naš šport. To se dobro čuje. Andraš, kaj ti delaš? Nič kuham južno. Nih tam, igrišče. Da sem spustili dol, pa baš pa ne zdaj gore. Gremo dol, akcija, to se je čakalo. Ajde, Andrej, skoči dol. Hop! Kako je Janko zdaj? Čujem da greš ti. Idemo! Ja, najlepši razgled je po moje tu gor, a? Osvojili smo bar. Ja lebdim. Ajde, Andrej, kje smo? Ivec Skrinosti, smo na stopu na Kozica. Zdaj pa Johnny pokazal, kaj moramo narediti. Nam se že prvič, ko smo gor prišli, se nam to ta razcefrana zastava tudi dobro videla. Čakaj. Tako da mislim, da zdaj, ko bo Slovenija zlata, je pa to odlično priložnost, da mi to zamenimo. Pa ne meči tega stran. Pa se nečem, sem odpada. Evo nas v bojnih upravah. Žive naj... A ni še, da. Čakaj, sem še eno vprašanje. Kaj bomo prej naredili skupinsko sliko, prej da ne fiksiramo, da bomo še zastavili? Lahko. Da bo kam pršil? Oni k nam. Ja bom tam. Ja, jam pa šal. Pa zastavil. Dobili smo obiskovalce. Daj ti tam slika, gremo, daj. Kaj moramo zdaj? Kaj zdaj? A ja? Ti snemaj, pa bomo mi to postavili tu. Taj, ti bi tudi postavil? Samo da bi. A ne, tam skoj klikni, da snema. Daj. Samo... Kaj pa to lepo vidi? Thank you.
pravila, to kar smo rekli pred enim letom nam naredili. Ampak danes je pravi cajt za to. Danes je odličen cajt. Poseben dan. Pravi dan. Zdaj zastava je postavljena, zdaj pa ja mislim, da je že čas, da začnemo loviti tek. Oh!